nov investitor. Američani so Amerikanci leta v Iraku, v Ameriški. Teoriti totalni. Kaj te pa nič, ne? Pahor se. Pahor, ampak je pahor zajebal, ne? Butasti pahor, ki je mjau, mjau, debil. A veš, Slovenija in pol Varšavo. Kaj te pa nič, ne? Z muzejem je pa šefica, čini 1 milijarde evrov. Kšeft je kšeft, ne? Za kozlet. Lenarčiča. Manekenska drža. Mi, oni so mislili, da se je zajebavam port s pahorjem. On je rekel, ne, ne. Pahor zajebal. A veš, ne? A veš, je jezdem jutro na volitve. In za investicijo smo v investitorju. En neutralen šef, ne? Grozne poplave. Je pa šefica. Za kozlet, mi nismo verjeli. Da mu je tako vseeno za državo in v Azerbejdžanu, v Čugoru, Baku, pahor suhlice, ne. Da to je, ker to je nemogoče nekje v normalni državi. Azerbejdžan bi... Ne, on je zajebal. Sem videl od poslancev, od predsednika se po Amerikanci. Kdor je pameten, je pameten. Kdor je debil, je pač debil.